Lepo pozdravljeni v Cankarjevi knjižnici Vrhnika. Sem Zdenka Obal. Ker je nacionalni mesec skupnega branja in čudovite knjige vabijo, vam bom prebrala zgodbico, ki sem jo napisala Dogodivščine čudovite knjige. Objavljena je bila pri založbi Morfem v knjigi Sedem pravličnih zgodb in v reviji Trobentica. Prisluhnite. Živi otroci, sem knjiga z naslovom Čudoviti svet živali. Povedala vam bom zgodbo o svojih dogodivščinah v knjižnici. Ko sem oživela, odprla veke in pogledala naokoli, sem ugotovila, da sem v knjižnici. Hram modrosti in učenosti. Bila sem na visokem kupu knjig. Začelo se me vrteti. Mislila sem, da bom padla. Na srečo je k meni pristopila prijazna gospa, knjižničarka z imenom Maja. Na obrazu se je videlo, da je ljubiteljica knjig. Ko me je zagledala, so se oči kar zalesketale od navdušenja. Takole je začela govoriti. Sedaj te bom obdelala, da boš dobila svoje mesto med ostalimi knjigami in si te bodo lahko izposodili mladi bralci. V računalnik je vpisala naslov, avtorja in druge podatke, me opremila z nalepko in zavila. Položila me je med poučne knjige na polico, kjer so bile še druge knjige o živalih. Ko sem se malo razgledala, sem videla tudi knjige o človeškem telesu, rastlinah, vesolju, ustvarjanju. Bila sem zelo vesela, ko je veliko radovednih in občudujočih otroških oči zrlo vame. Nekateri otroci so me samo prelistali in položili nazaj na polico, spet drugi so si me izposodili domov. Všeč sem jim bila, ker so moje strani porisane s čudovitimi ilustracijami. Dodano jim je zanimivo besedilo o živalih. V knjižnici se mi je dobro godilo, dokler si me ni izposodila punčka s svetlimi kodri. Prinesla me domov in začela sunkovito obračati liste, tako da je zadnjega celo iztrgala. Mislila sem, da mi bije zadnja ura. Z mano in ostalimi knjigami, ki jih je imela doma, je gradila hišice. Pustila me ležati na tleh celo noč, dokler me ni pobrala njena mama. Naslednji dan me je punčka uporabila za pladen. Kdo bi si mislil, da tako lepa deklica grdo ravna s knjigami? A slabi časi se še niso končali. Nekega dne me je vzel v roke fant in me zanimanjem prelistal, a je pozabil, kje me je vzel. Odložil me je na napačno polico. Bila sem kot izgubljena, kot da me ni. Počutila sem se zelo slabo. To je trajalo en mesec. Tedaj se je gospa Maja na srečo lotila temeljitega pospravljanja polic. Pregledovala je, ali vsaka knjiga stoji na pravem mestu. Našla me je med knjigami o vesolju in me pospravila na pravo polico. Od tedaj sem bila v knjižnici zelo srečna. Otroci so me občudujoče prelistavali, brali, lepo ravnali z mano, in si me izposojali na dom.